Nekoč je živel nenavaden fant, ki je oboževal število 3. Ni bil popoln, a imel je veliko srce. Pustolovščine so ga spremljale in prijatelji tudi. Sam si je krojil svojo srečo, a najsrečnejši je bil, ko so 3 nova srca zavedno vstopila v njegovo življenje. Radenska, 3 srca. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Vabljeni k ogledu oddaje Zdrav pozdrav s prikazom primerov dobrih praks iz Pomurja. V 3. informativno-izobraževalni oddaji Zdrav pozdrav smo pozornost namenili socialnemu vključevanju ranljivejših družbenih skupin v okolico, preventivi v zobozdravstvu ter mednarodnem pohodu, ki že vrsto let skrbi za ohranjanje zgodovinske dediščine. V prvem prispevku predstavljamo spomeniško zaščiteno Pomelajevo oziroma Sabolovo domačijo iz Male Polane, kjer ima sedež zadruga za razvoj podeželja Pomelaj. Zadruga se je v letih delovanja preoblikovala tudi v zaposlitveni center, ki sedaj nudi stalno zaposlitev 8 invalidom iz domače in sosednjih občin. Na domačiji se zaposleni trudijo ohranjati kulturno dediščino s pomočjo rokodelstva. Zadruga za razvoj podeželja, ki se nahaja na Pomelajevi domačiji v Mali Polani, deluje že 15. leto. Sprva je bila ustanovljena z namenom pospeševanja razvoja podeželja, pred 10 leti pa se je njen namen delovanja razširil in tako sedaj spodbuja tudi socialno in ekonomsko vključenost najranljivejšega dela prebivalstva. Zadruga tako že vrsto let deluje tudi kot zaposlitveni center, katerega cilj je vključevanje invalidov iz širše okolice na delovna mesta. Vsak izmed nas si mora ustvariti neko socialno okolje, v katerem se lahko razvija, v katerem lahko kvalitetno živi. Zaposlitveni centri smo ena izmed oblik, ki nudimo invalidom možnost redne zaposlitve. To niso varstveno-delovni centri, ki bi delali občasno in s tem seveda tudi neko socialno varnost. Še posebej je to pomembno, da je to v manjšem ruralnem okolju, kajti vsi imamo v določenem obdobju življenja v svoji ranljivosti tudi težave z mobilnostjo in toliko večjo priložnost je to za razvoj določene obrti v malem okolju. Res je, da se nahajamo v prostorih, ki nam jih je namenila občina Velika Polana za naše delovanje in nas tudi podpira, ampak zaposlujemo pa invalide glede na njihove sposobnosti. To pomeni, da prihajajo iz občine Črenšovci, iz občine Beltinci in tudi iz Goričkega imamo eno zaposleno. Trenutno nas je 12 zaposlenih, od tega je 8 invalidov in 4 je, bom rekla tako, strokovno osebje in mentorji, ki te invalide podpirajo pri svojem delu. V okviru zadruge so bile ravno z namenom ponuditi stalno delo invalidnim osebam razvite številne dejavnosti, predvsem z področja kulinarike in tradicionalnega rokodelstva. Na ta način izpolnjujejo svoje poslanstvo, to je razvijanje socialno-podjetniških oblik med ranljivimi ciljnimi skupinami. Na Pomelajevi domačiji tako najdemo tudi na novo odprto trgovino, v kateri so razstavljeni izdelki iz ličja in šibja, ki so jih pod mentorstvom ustvarili zaposleni. V proizvodnji imamo sicer 2 lokacije. Imamo na eni lokaciji izdelujemo izdelke iz šibe. To so razne košare, košarice, večje izdelke, tudi kakšna pohištvene izdelke tudi. Potem imamo tudi delavnico, kjer delamo izdelke iz ličja vse. Tudi cekarje, košarice, vse sorte. Potem pa še je kulinarična delavnica, tam pa imamo razne te kulinarične izdelke, palčke, bučna semena pražimo, pecivo pečemo, potem v jesen se kuha marmelada, tako vse sorte. Zaposlitev na Pomelaju je za vse invalide izjemno pomembna. Ker gre za težje zaposljive osebe,
Jim stalno in neprekinjeno delo ter odgovornost, ki jo pri tem imajo, prinaša zadovoljstvo in izpopolnjenje tudi v smislu socialne komponente, hkrati pa stalen vir zaslužka. Ker pa mora biti delo opravljeno kvalitetno, je treba zaposlenim za to zagotoviti primerne delovne pogoje. Vsekakor se trudimo, tako v vsakem podjetju, da zaposleni pri nas lahko kvalitetno opravljajo svoje delo. Kvalitetno lahko opravljajo svoje delo, če nudiš zaposlenim pogoje in če seveda tudi skrbiš za njihovo zdravje. Tako da v okviru tega programa za zdrav življenjski slog oziroma zdravje na delovnem mestu smo letos izvedli en tako zelo zanimiv program, ki vključuje prehrano, telovadbo, meritve in moram reči, da smo vsi zaposleni bili na koncu zelo presenečeni sami nad sabo in na uspešnostjo programa, kajti ne samo, da bi po občutku rekli, da smo nekaj naredili za svoje zdravje, ampak tudi meritve, ki smo jih imeli v okviru laboratorijskih preiskav, so pokazale, da so se izboljšali vsi kazalci zdravja. Seveda smo tega vsi veseli, tudi zaposleni vsi. Tako da jaz mislim, da bomo s tem nadaljevali in vsekakor je pa to pomembno tudi za kvaliteto dela in za dobro počutje. Pomelaj skrbi torej za delovno opolnomočenje invalidov, hkrati pa tudi za ohranjanje kulturne dediščine in razvoj lokalnega okolja. Vse to prinaša seboj določene izzive, ki pa jih s trdim in kvalitetnim delom ter sledenjem svojim ciljem uspešno premagujejo. Ja, izzivi se predvsem pojavijo takrat, ko se želi širiti, kako dobiti zaposlenega, ki je primeren za tisto delo. Ne vem, želimo širiti na primer repertoar kulinarike, ampak vemo, da tudi mi nismo vsi za delo v kuhinji, tako da dobiti ranljive ciljne skupine, ki so prvič pripravljene in drugič tudi sposobne za delo, da nimajo omejitev za delo v kuhinji. Drugih nekih omejitev pa načeloma ni. Ta ranljivost ni vedno ovira, mi jo vidimo kot priložnost in moram reči, da tisti, ki so zaposleni in ki so dobili to priložnost, skrbno ravnajo z tem in vidijo s tem možnost, da lahko tudi socialno potem preživijo v svojem okolju. V drugem prispevku prikazujemo medsektorsko sodelovanje na področju zobozdravstva, v katerega se vključujeta Zdravstveni dom Murska Sobota z zobozdravnikom dr. Borisom Egičem in njegovo ekipo ter Osnovna šola 3 Murska Sobota. Cilj sodelovanja je namreč preventivna skrb za zobe in ustno votlino pri najmlajših, kar v Sloveniji uspeva že skoraj 40 let. Dr. Egič je prvi specialist pedontologije oziroma otroškega in preventivnega zobozdravstva v Pomurju, ki s svojimi številnimi aktivnostmi v vrtcih, osnovnih in srednjih šolah bistveno prispeva k ozaveščanju o preventivi, ko govorimo o zdravju zob pri otrocih in mladostnikih. Zobna ambulanta Zdravstvenega doma Murska Sobota na čelu z dr. Borisem Egičem intenzivno skrbi za zobozdravstveno vzgojo v izobraževalnih zavodih ter preventivo pri skrbi za zdrave otroške zobe. Njihovo območje delovanja pokriva dobršen del pomurskih vrtcev in osnovnih šol, prisotni so tudi na 3 srednjih šolah. V okviru zobozdravstvene vzgoje in preventive, ki v Pomurju deluje že 34 let, obiskujemo predšolske in šolske otroke v 37 vrtcih ter 25 osnovnih šolah, kjer se skupaj z vzgojiteljicami in učiteljicami s primernim pristopom trudimo za dobro ustno zdravje otrok. Dobra in pravilna ustna higiena je temeljnega pomena za ohranitev zdravja zob in dlesni, hkrati pa je tudi ohranitev splošnega zdravja. Na delavnicah in predavanjih se z otroci pogovarjamo na splošno sploh o tem, kaj sploh so zobje, čemu služijo, kakšna hrana in pijača škoduje zobem, o razvadah, ki vplivajo na nepravilen rast in razvoj zob in čeljusti, med katere sodijo tudi najpogosteje sesanje dude in palca, kar lahko privede do odprtega griza, grizenje različnih trdih predmetov, dihanje skozi usta, hranjenje po steklenički in sladka pijača pa lahko privede do tako imenovanega stekleničnega kariesa. Potem pogovarjamo se tudi o boleznih zdravja, boleznih zob in obzobnih tkiv ter pomembnosti rednih zobozdravstvenih pregledov. Učimo se pravilne tehnike ščetkanja zob in predstavimo vse pripomočke za izvajanje ustne higiene. Ob uporabi slikovnega materiala, raznih pesmic, pobarvank, enostavneje se na tak način lahko približamo otroku in podamo pomembnost zdravja zob in ustne votline.
S svojim delovanjem skušamo doseči kar se da najvišjo stopnjo zainteresiranosti, prosvetljenosti, osveščenosti in motivacije za zdravo ustno votlino, zdrave zobe. Skrb za zdrave otroške zobe se začne že v času nosečnosti in traja vse do konca srednje šole. Naprej so mladostniki in odrasli sami odgovorni za preprečevanje nastanka bolezni zob. Ključno pri tem je vsekakor preventiva ter dobro informiranje in svetovanje staršem in otrokom, kar dr. Egič in njegova ekipa izvajajo številnimi preventivnimi ukrepi, tudi z individualnim kabinetom, ki se nahaja v zdravstvenem domu v Murski Soboti in je namenjen svetovanju za vsakega otroka posebej. V tem kabinetu se ugotavljajo potrebe otroka in se za dosego cilja izvajajo potrebne aktivnosti. Največji problem pri nastanku tih ustnih pa zobnih bolezni, da se pogovarjamo več o nastanku karijesa, je to, če se karkoli zgodi v tem dolgem procesu, ki traja od recimo 4. meseca nosečnosti do izrasta zadnjih zobkov, da svoje trajne posledice. Ni problem, če imate enega odraslega pacijenta, ki se zaveda, kaj je pomembno za njegovo zdravje, da treba ta zob sanirati ali kaj pozdraviti. Največji je problem z naše strani, ker imamo zaupano najmlajšo populacijo, pa ta problem sodelovanja oziroma nesodelovanja. Tako da nam je glavni cilj, da otroka pripravimo za ta poseg, v bistvu, da sploh ne pride do nastanka take bolezni. To je eno dolgo obdobje, potrebno je veliko število ljudi, da bi prišlo v ta proces, da bismo zajeli, kaj smo pri sebi zamislili, ne. Prvi ta korak je delo z nosečnicami, drugo je delo s pediatrijo oziroma z predšolskimi otroci, delo z vrtci, sodelovanje s osnovnimi šolami, srednjimi šolami, patronažno službo. Če imamo cilj, v bistvu glavni nam je namen, da objamemo celotno, čim večjo populacijo, pa smo se že aktivirali nekakšne dodatne projekte, kako je bil Svetovni dan zdravja. Tudi imamo dobro sodelovanje z Zvezo Romov, ker so ena od najbolj ranjivih skupinah na našem območju. Eden primer dobre prakse, da smo sodelovali v projektu On the Move, ki ga je organiziral Center za zdravje in razvoj. Eden od ciljev v tem projektu je tudi bila zdrava prehrana. Zahvaljujoč nekakšnem prizadevanju tih zaposlenih na Centru za zdravje in razvoj, da zdrave prehrane ni brez zdravih ust, so nas povabili na to sodelovanje, tako da smo mi bili del tega tima. Eden izmed preventivnih ukrepov, ki je obrodil dobre sadove, je tudi sodelovanje z Osnovno šolo 3 Murska Sobota. Na pobudo vzgojiteljice Milene Novak se namreč že drugo leto v sodelovanju z zobno ambulanto Zdravstvenega doma Murska Sobota izvaja poseben projekt med učenci 2. A razreda, letos sicer poimenovan Zobni alarm. Drugo leto že poteka akcija za zdravje. Rada bi povedala, da je 1. razred v Pomurju, da se je odločil za ta projekt. Glede tega projekta je bila ustanoviteljica, učiteljica Milena, in ko me je povprašala za sodelovanje, sem bila zelo, zelo vesela, kajti otroci so res ena iskrena bitja, otroci so, lahko bi povedala, tudi naši sodniki, kateri pa presojajo, na kakšen način zobozdravstveni delavci in vsi ostali profili izvajajo te zadeve. Odločili smo se, da bodo izvajali poleg nas zobozdravstvenih delavcev tudi svoje izvajali zobozdravstveno vzgojo tako, da bodo po kosilu si vedno umivali zobke na svoj način, kajti, kot smo že omenili, kaj se otrok nauči, to otrok tudi zna celo življenje. Ker se vzgojiteljica Milena Novak vsakodnevno srečuje z učenci in ker je med svojim delom v razredu velikokrat opazila, da imajo otroci pomanjkljivo umite zobe, se je odločila k problematiki pristopiti na drugačen način. Ta je pri otrocih požel veliko zanimanja in odobravanja. Ta projekt, ki poteka sedaj že drugo šolsko leto, sedaj se imenuje Zobni alarm, so ga sprejeli zelo lepo. Ker je naš cilj privzgojiti osnovne higienske navade otroku,
Mislim, da so delno že to osvojili, saj vedno po kosilu, razen v primeru, ko praznujemo rojstni dan in če se malo posladkamo oziroma malo pogrešimo, počakamo in se gremo umiti zobke v umivalnico. Moto, ki mu učenci skupaj z učiteljico in vzgojiteljico v 2. A razredu sledijo in ga skupaj s projektom Zobni alarm dosegajo, je zdrav, vesel in bleščeč nasmeh. Vse to jim ne bi uspelo brez dobrega medsektorskega sodelovanja in povezovanja. To je namreč bistvenega pomena pri uspešnosti podobnih preventivnih akcij. Jaz mislim, da je vsako sodelovanje dobrodošlo, ne vemo vsi vsega in je dobro, če zvemo, dobimo nekaj novosti. To sodelovanje pa je lahko tudi, bom rekla, obojestransko. Tudi mi nekako, oziroma zdravstvene delavce, gospoda dr. Egiča, gospod Majo, nekako spodbujamo in jim pokažemo, kako se približati otroku učencu. Da jim je potem tudi lažje v zobni ambulanti, da ni težav pri pregledu zob. Ravno sodelovanje strokovnjakov z različnih področij pa je pred več kot 40 leti pripeljalo do programa Tekmovanje za čiste zobe ob zdravi prehrani, v katerem sodelujejo slovenske osnovne šole, zavodi ter domovi za otroke s posebnimi potrebami. Za ta program je lani stomatološka sekcija Slovenskega zdravniškega društva prejela najvišje priznanje Smile Award. Kot rezultat uspešnega dela zobozdravstvene vzgoje in preventive smo lani v Madridu prejeli najvišje priznanje strani Svetovne zobozdravstvene organizacije kot najinovativnejši preventivni program na svetu. V ožji izbor so prišle 4 države, Avstrija, Argentina, Izrael in seveda Slovenija, in ravno Slovenija je bila tista, ki je bila najboljša in je tudi zmagala. Zelo ponosni smo na to nagrado, tako da smo se odločili, da smo v začetku letošnjega leta to nagrado podelili po šolah, ravnateljem, vrtcev in osnovnih šolah in se na tak način jim tudi zahvalili za sodelovanje, uspešno sodelovanje z njimi. S programom, ki se že več desetletij izvaja po slovenskih vzgojno-izobraževalnih zavodih, ter številnimi drugimi preventivnimi ukrepi, za katere se na področju Pomurja trudi dr. Boris Egič svojo ekipo, so zdravi otroški zobje vsekakor dosegljiv in pričakovan cilj. Glavni problem oziroma glavni cilj je, da seznanimo starše, da jim damo nekakšno odgovornost v roke, ker v bistvu ne moremo sami v tej vojni nekaj doseči. Ja? Starši imajo svojega otroka doma 24 ur, tu k nam prihajajo enkrat ali dvakrat na leto, seveda, če so bez kakšnih težav. V bistvu je veliki poudarek samo na to, da jih ozaveščamo, kako ta pravilna prehrana pa redna ustna higiena vpliva na to njihovo zdravje. Upam, da bomo ohranili še naprej tako dobro sodelovanje različnih tih panog pa strokovnjakov na našem območju. Cilj bi bio čim manj otrok brez karijesa i cilj bi bio da otroci dojame da obisk naše ambulante ni nekakšno zlo ali kazen, da bi otrok bio brez strahu. V najsevernejši vasi Slovenije v Budincih že vrsto let pripravljajo pohod, ki poteka po označeni krožni pešpoti med Slovenijo in Madžarsko. Gre za mednarodni pohod, ki se ga vse skozi udeležujejo pohodniki iz celotne Slovenije, na nekaj več kot 12 km dolgi poti pa so udeleženci priča številnim ostankom zgodovine. Posebnost pohoda je namreč poleg rekreacije ravno ohranjanje spomina na nekoč težko obdobje iz časa železne zavese za prebivalce na obeh stranih meje, hkrati pa ohranjanje tradicije tako na področju kulinarike, kot tudi običajev in navad.
Kulturno-umetniško društvo Budinci že od leta 2009 skupaj s porabskim kulturno-turističnim društvom Andovci pripravlja 2 pohoda letno na poti Podolaj pa Bregaj, enega januarja in enega avgusta. Oba pohoda vsakič znova privabita množico udeležencev iz različnih krajev po Sloveniji, pa tudi iz drugih držav. Letošnjega pohoda Trej kraljev na poti Podolaj pa Bregaj se je udeležilo čez 240 pohodnikov, mnogi med njimi so bili iz različnih slovenskih planinskih društev. Tisto, kar privabi pohodnike od daleč na ta naš pohod, na pot Podolaj pa Bregaj, je glih ta izziv, ko idemo en del poti med dvema državama, se pravi, je včasih stala železna zavesa, oziroma ograja med Madžarsko in Slovenijo in smo takrat sploh ne mogli po njej, po tej meji iti, oziroma smo samo daleč gledali prek naše prijatelje Slovence v Porabje. In to nekako privablja ljudi na naš pohod. Pohodi v Budincih so posebni ravno zaradi mednarodnega pridiha in ostankov zgodovine, ki spremlja pohodnike skozi celotno traso. Poleg tega so na tej poti v objemu narave še številne zanimivosti, ki navdušujejo udeležence. Ja, posebno ga dela pohod mogoče tista dobrodušnost samega organizatorja z ene pa druge strani meje. To, ko smo prej omenili, kaj je pač na tistem delu trasa, kako je bila včasih prepovedano hoditi. Mogoče tretja stvar je najsevernejša točka na tej sami poti, potem stražnica na sami poti, ki je bila včasih vojska, zdaj pa pač ga nekako koristimo za popestritev tega našega pohoda. Potem skala Malega Triglava po Porabji v Andovci, opiš rokodelstva, potem vsi strani tudi bunker iz časa železne zavese in pa Vretena žitka, ker ima poleti zelo lepo zgodbo. Pa mislim, da bi to bilo to, ne? Ideja o pohodu je nastala pred več kot 10 leti, ravno zaradi želje po ponovnem povezovanju s Porabci, potem ko so bile meje odpravljene. Skupna izhodišča med Kulturno-umetniškim društvom Budinci, Centrom za zdravje in razvoj Murska Sobota ter Krajinskim parkom Goričko so tako pripeljala do uradne markacije pešpoti med Budinci in Andovci, kar je tudi za Porabce izjemnega pomena, saj predstavlja pohod simbol slovenstva in vračanje v matično državo. Facebook smo veseli, ker to je, pa to je na tej pohod, to je na Facebooku, kako se pravi, mi smo edini, ki še imamo stike, smo imeli 10 let nazaj, pa če nazaj prode naše 10, ker brez toga že, tukaj brez, da še ne bil pohod, pa ne tako uradno, smo že tu prišli eden do drugega, pa upam še, če gledamo naprej, še dolgo let tako stane. Pohod na poti Podolaj pa Bregaj pa ni pomemben zgolj za porabske Slovence ali pohodnike, ki se ga udeležijo. Ker ga organizatorji pripravljajo že vrsto let, se je svojo tradicijo, kulinariko, ki ga spremlja, in ohranjanjem običajev, kot je postavljanje jaslic ob svetih 3 kraljih, vtisnil tudi v življenje vaščanov Budincev. Sami vaščani živimo s tem, vsi člani kulturnega društva še posebej, da se ta dan bliža, nekako vsi probamo vkip stopiti, ko pač se to pripravi, organizira. Normalna stvar, ko sam en človek to ne more, da mora biti skupina ljudi, to vidimo, koliko sebe moramo pogledati, tu je veliko število ljudi, ki so gnes pomagajo, pa tisti, ko so tudi do zdaj mogli pomoči. Tako vaščani in pa občina, mislim, da zelo dobro sprejema ta naš pohod. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljate nas še naprej na televiziji AS in na Facebook straneh Televizija AS ter Center za zdravje in razvoj Murska Sobota. Že sedaj pa vas vabimo, da si tudi v prihodnje ogledate našo oddajo z zanimivimi vsebinami. Do takrat pa skrbite zase in za svoje zdravje ter zdrav pozdrav do prihodnjič.